ako tudi pogledate X-netovo spletno stran, boste videli gor vse, kar rabite vedeti o meni, moje pretekle izkušnje in tako naprej. Zakaj smo se danes zbrali, je pa razlog, da nadaljujemo zgodbo, ki smo jo začeli na zadnje na našem skupnem zajtrku. In sicer začeli smo z Azure infrastrukturo, specifično začeli smo se pogovarjati o tem, kako sploh začeti z Azurejem. In potem, ko smo začeli enkrat te stvari delati, smo ta prva komponenta, ki smo jo začeli konfigurirati, je bila mreža. Tako da na tem delu v bistvu bomo tudi danes nadaljevali. Tako da slajde v bistvu ne bomo nič več kaj uporabljali. Tist, kar bomo uporabljali, je pa, da gremo nazaj na naš spletni portal za Azure takole, ne, in bomo v bistvu tule nadaljevali. Jaz sem mogel potem subscription menjati, zato, če se spomnite, ti subscription, ki sem ga na zadnje imel, ko smo skupaj delali, je bil v bistvu namenjen za potrebe tečaja in potem po 30 dneh v stvari pobrišajo. Tako da tule imam zdaj en drug subscription, ki ga dobimo kot partneri, oziroma jaz sem pač en od zaposlenih, zaposlenih pač sodanjih sodelavcev, no, in imamo potem ta Visual Studio partnerski v bistvu program z Microsoftom, kjer potem lahko tudi dobimo Azure subscription. To so v bistvu zakupljene kapacitete. Tako da ja, v glavnem tam noter sem potem preselil vse, kar smo mi v bistvu naredili, kar je bilo v bistvu zelo malo, glede na to, da smo se eno uro pogovarjali, ampak je bilo vseeno zanimivo. Kaj smo do zdaj v bistvu naredili? Ne? Je bilo tako, da smo naredili eno resource grupo, v katero bomo potem v bistvu vse te stvari noter metal sprot, ko bomo te stvari delali. In ta prva stvar, ki smo se v bistvu lotali, je bila virtualna mreža VNet 01, ki smo ga dali tule v Severno Evropo. VNet, če se spomnite, sem tudi omenil, ne, sam po sebi mreža, ko jo naredite, virtualni network, ne, ko ga naredite, je v bistvu brezplačen. Potem pa, ko enkrat to naredite, pa začnete kakšne dodatne komponente gor pripenjati ali pa dodajati, širiti kapacitete in tako naprej, ne, se pa z nas zgodi, da boste slej ko prej naleteli na neke plačljive storitve. Preden gremo na te plačljive ali pa potencialno tudi določene brezplačne storitve, dajmo si pogledati, kaj smo v bistvu že do zdaj zaključili, ne, oziroma kaj smo naredili. Ta prva stvar, ki v bistvu smo nekaj dost povedali, je bil address space. Ne. Definirali smo naslovni prostor, ki ga bojo potem lahko različne naprave na Azure infrastrukturi uporabljale za komunikacijo ali najprej interno na Azureju, kasneje recimo, če bi se odločil za nadgraditev tega omrežja z recimo VPN-om do on-prema, pa potem lahko tudi preko tega VPN tunela hodijo v naše recimo on-prem okolje in tako naprej. In v ta namen smo pripravili v bistvu dva naslovna prostora, 10.11.0.0 in 10.11.1.0. To je za IP verzijo 4. In pa potem smo imeli tudi nekaj malega debate okrog IP verzije 6, kjer sem nam tudi omenil to, da v bistvu zdaj, če boste hoteli delati interno IPv6 naslavljanje, je potem v bistvu pravilna uporaba za interne potrebe naslovni prostor FD, kjer potem smo rekli, ne, je treba definirati FD cancel, kjer je potem treba definirati naslov ID podjetja, ne, to smo rekli tistih 10 random znakov, ki jih v bistvu si nekdo lahko zamisle, ne, izmisle v bistvu, no, ne zamisle, izmisle, zato da je pač to unikatno, teoretično unikatno za cel svet, ne, in pa potem si naredimo še naslovni prostor za subnet, recimo /48, ne, to je v bistvu predstavlja naše podjetje. In tist, kar smo potem, kar sem jaz naredil, ne, zaradi tega, da bom lahko ta isti naslovni prostor tudi uporabljal kje druge, podobno recimo tudi, ko nisem hotel cele desetke uporabljati samo v Azureju, ne, imamo recimo zelo majhen del te desetke, samo recimo tule imamo 256 IP-jev zdaj v Azureju, ostale stvari pa kjerkoli druge, na drugih cloud providerih ali pa on-premu. Podobno zgodbo sem tudi tule naredil, ne, s tem, da pač IP verzija 6 so malenkost, oziroma malenkost so še kar večji tej naslovni prostori, no, kar sem naredil je to, da sem rekel, ok, za tale Azure virtualni network, ki ga bomo tule uporabljali, ne, sem rezerviral ta del v bistvu tistega mojega naslovnega prostora /56, ne, in imam v bistvu fiksno tale B1 del, vse ostale stvari v bistvu zadej, ki bojo, ne, karkoli bo zadej, bo pa pač glede na potrebe ob mreži. In potem smo naredili omrežja, ne, IP verzija 4 itak ni noben problem, ker smo v bistvu naredili sizing, tako da je 1:1, ne, address space, ko smo ga delali, ne, je bil targetiran na eno virtualno omrežje oziroma na en subnet,
Potem pa, ko nam je recimo teoretično zmanjkalo prostora, smo ga rešili z novim naslovnim prostorom in naredili nov subnet. IP verzija 6, v bistvu podobna zgodba, ne? Vse, da smo rekli, uporabljamo tist pač prefiks, ki si ga rezerviramo in pa potem recimo zdaj tule, ne, da pridemo do tega, le, kar je po standardih, do tega slash 64, ne? Smo potem tule dodali zraven še v bistvu dva neka random bita. Ne? To bi bil zdaj v mojem primeru, ne? Tole bi bil subnet, en subnet, tole bi bil drugi subnet, ne? In potem recimo, če bi delali routing tabele, v bistvu karkoli bi bilo do tega le B1, ne? Bi usmerali v VPN tunel noter. Tako da ja, to je tist, kar v bistvu smo naredili. Ne? Ena stvar, če se spomnite, je bil takrat, smo dobili eno napako, ko smo IP verzijo 6 konfigurirali in sicer glede naslova, ne, občutljivi, tale interfejs Azure portal je občutljiv na vodilne nule, leading zeros. Tule v tem tretjem sklopu imamo trenutno samo tri znake noter, 7D4, zato ker v bistvu pred tega smo imeli noter tisto vodilno ničlo. In to v bistvu mu interfejs malo zabluzi, kljub temu, da v bistvu po standardih je to čist veljaven naslov. Ne? Tako da pač to je bila napaka, zaradi katere, ki smo jo dobili, no? Ampak smo pol itak tisto odpravili, tako da ne bil problem. Ok, to je bilo, se pravi, zdaj pripravljeno. Ne? Potem recimo kasneje, ne, ko smo omenili, bomo delali, oziroma bomo omenili, no, tudi smo pogledali VPN. Recimo VPN je ena taka zanimiva tehnologija, ki za svoje delovanje, oziroma VPN gateway, je zanimiv v bistvu servis, ki za svoje delovanje zahteva nujno namenski gateway subnet. Tako da recimo potem kasneje, ne, zdaj imamo tule dva subneta že pokurjena, pa bi mogli dejansko narediti razširjen naslovni prostor, kar bomo tudi naredili. Ne. Bomo potem v bistvu naredili še en subnet, ki se bo pa specifično imenoval gateway subnet. To so določeni servisi, ki jih bomo si pogledali na Azure, so dejansko občutljivi na to, da mora biti servis specifično poimenovan in potem, ko se dela deployment, ne morete narediti deploymenta tega recimo resursa, konkretno rečemo zdaj VPN gateway, ne, če nimate tega le subneta pripravljenega. Pa še glede, mogoče malo glede sizinga, ne, zdaj odvisno je od velikosti, ne, ko smo govorili o mrežah, ne vem, če se spomnite, ali sem, se po moje, da sem omenil, no, smo omenili, ne, da v bistvu prve IP-je v kateremkoli subnetu, prve tri IP-je specifično, v kateremkoli subnetu vam bo Azure pobral za interno rabo. To so predvsem razne gateway za redundanco gateway in tako naprej. In pa potem od tam naprej, ne, je pa na nas, da se potem odločimo, ne, kako bomo te stvari naredili, kako bomo mi recimo to razbijali. In tist, kar smo tule naredili, ne, oziroma kar smo začeli, je bil, da smo uporabljali to C klaso, kjer smo imeli v bistvu na voljo teoretično 256 IP-ev, ampak pol itak v praksi nikoli se ne more uporabljati ta prvega, ki je nula, zaradi tega, ker je to naslov omrežja, nikoli se ne more uporabljati ta zadnjega, ki je 255, zaradi tega, ker je to po specifikacijah broadcast naslov, ki se pač ne sme uporabljati, pa smo rekli, ne, še 1, 2 pa 3, to so v bistvu te rezervirani IP, tako da na koncu pol prijete iz teh 256, prijete v bistvu na 254 najprej, po standardih pa še v bistvu na 251. Ne. Tako da ja, v glavnem, če bi imeli pa gateway, ne, ne bomo verjetno delali deployment 200 plus VPN gateway naprav, ne, pa lahko dejansko ta subnet ustrezno sajzamo oziroma ga ustrezno zmanjšamo, da v bistvu dobimo toliko IP-jev, kakor predvidevamo, da jih bomo rabili. Zdaj, tule je spet pol ena taka malo triki zadeva, ne, koliko zelo bomo pa to zdaj stiskali, da ne bomo, rečemo temu, brez veze porabljali nekega naslovnega prostora, pa noter samo en IP dal. Je tako, ne, v praksi jaz vseeno ne bi preveč tega stiskal, ne, oziroma preveč malih naslovnih prostorov delal, zato ker če se vam potem v določenem trenutku zgodi, da recimo primer podjetje rabi večje te pasovne kapacitete, boste potem mogoče zdeployali še eno gateway napravo, ne VPN gatewaya, ampak boste recimo zdeployali express route. In tudi express route zahteva ta isti v bistvu subnet. S tem, da je express route potem glede na velikosti paketa in tako naprej, kar si izberete, ne, ima potem možnost, da v bistvu lahko uporabljate express route v bistvu jih imate lahko side by side, če se namotam do 100 gatewayov, tako da v bistvu je potem subnet
sizing je treba temu ustrezno prilagoditi, ne? Če bi recimo se kdaj to v praksi uporabljalo. Drugač pa minimalni naslovni prostor, ne? Če gremo pogledati po IP-jih, koliko bi jih lahko imeli, ne? Zdaj tule imam recimo en tak kalkulatorček, ki mi tole malo pomaga. Ne? Če bi šel recimo primer, ne? Na slash 30 vidimo, da imamo za hoste na voljo samo dva v bistvu IP-ja, enko pa dvojko in to je dejansko premalo. Ne? Se pravi, če bi šli na slash 29, imamo na voljo IP-je od 1 do 6 in imamo v bistvu na voljo 6 IP-jev, se pravi 1, 2, 3 tak za gateway, ne? 4, 5, 6 teoretično bi bilo že dovolj. Tako da po standardih bi bil to minimalni subnet, ki ga bi naredil za potrebe VPN gatewaya. Ker recimo VPN gateway, ko ga bomo deployali, bomo omenili, imate možnost active-active ali pa active-passive konfiguracijo in boste verjeten kurali vsaj 2 IP-ja. Ne? Že za samo sam VPN gateway. Ne? Če pa bi izravno dodali še kakšen drug servis specifično, zdaj recimo ta Express Route, je pa potem tudi slash 29 kar naenkrat premali, ne? In bi potem recimo dal 28 ali pa 27. Tisti, ki ste bili recimo na tečaju ali pa če boste slučajno prišli na tečaj, v dokumentaciji potem tudi to zasledite noter. Ne? Se pravi, ne z minimalnim, dajte si malo rezerve pustiti, pejte recimo z 28 ali pa 27, ki vam v bistvu pokrije kar ene par različnih scenarijev. Recimo tule imamo lahko do 27 naprav po temu. V temu noter. Jaz v praksi pri strankah ponovat standardiziram naslovne prostore, tako da v bistvu nimamo nekje, ne vem, recimo 27, nekje 28, nekje 29 in tako naprej, ne? Ampak uporabljamo posod isto velikost oziroma isti tip te klase. Ne? In v večini primerov pa to pomeni, da uporabljamo kar klaso C, tako da nimamo potem recimo problema s kakšno dokumentacijo in tako naprej. Ne? Pa recimo, da se z maskami nekdo zatipka. Ravno zdaj pred kratkim je recimo bilo eno zanimivo vprašanje, ne, nekdo je imel težavo, naslov Google, ne vem, če kdo spremlja, ne, na Facebooku, nekdo je imel težavo in v bistvu kaj se je izkazalo za težavo, ne, ja, ravno maska in niso naprave mogle potem med sabo komunicirati. Tako da načeloma, jaz recimo že dolga leta se z mrežami ukvarjam, dobra praksa, ponavad, ker držim je to, ne, da s temi maskami ne kompliciram preveč z naslovi, načeloma, če se dobro dela dizajn, ne, tudi ne kompliciram preveč, ampak pač uporabljamo slash 24 za večino stvari. Tako da, načeloma bi isto tudi za gateway priporočal. In bomo potem, mi, ki bomo te stvari delali, bomo potem tudi v bistvu na tak način to konfigurirali, no, ko bom enkrat prišel do tega, da gateway subnet naredim. Ok, kaj so pa še kakšne druge stvari, ne? Dajmo si zdaj pogledati. To vse, kar smo do zdaj naredili, ne, smo rekli, je brezplačno. Ok, super dupa, ne? Kaj so pa stvari, ki bi nas pa v bistvu, ki bi pa potencialno za njih mogli nekaj plačati ali pa hoteli nekaj plačati. Ko smo delali virtualno omrežje, smo že nekaj malega ogovorili o DDoS-u. DDoS, tisti, ki poznate kaj mrežne servise, je denial of service, dinamični denial of service protection, ki je v bistvu namenjen temu, da zaznava napade na nivoju mreže. To v bistvu zazna recimo kakšne težave v protokolih lahko, zazna recimo kakšne IP-je, kjer se v bistvu generira zelo veliko recimo nedovoljenega prometa ali pa kaj podobnega, kaj v tem stilu. No? Se v bistvu imate kar nepar različnih produktov na trgu, ki pol znajo še masek iz drugega dela. V glavnem, ko vi naredite virtualno mrežo, ne dobite v bistvu dobite brezplačen, basic dobite DDoS protection, ki je zelo, zelo, zelo omejen. S tem, da ta DDoS protection je itak namenjen ščitenju samo javnih IP-jev. Tako da, če recimo se mi odločimo na tem virtualnem omrežju, da bomo vse dal, da bomo vsem dal dostop do tegale okolja samo preko VPN-a, da noben ne bo mogel se direktno na naše strežnike na javne IP-je povezvati, potem v bistvu nas DDoS protection ne bo zanimal. Če pa imamo gor recimo spletne strežnike, ali pa kakšne druge strežnike, ki jih je treba javno objavljati, kakšne recimo proxy serverje ali pa kaj podobnega, ne? Take strežnike bi pa potencialno dodatno želeli ščititi z DDoS protectionom. Zdaj, kar se DDoS protectionom tiče, smo rekli, da imate v bistvu dva nivoja. Eden je basic in te drugi je standard. Zdaj, tule noter ne bomo tega le videli, ne? Najbolj, da gremo kar na Azure homepage, pa vam bom lahko tam stvari v bistvu malo boljše pokazal. Ne? Tule v pricingu noter, lahko gremo pogledati si pricing za ta DDoS protection, pricing by product, DDoS protection, ne? In bomo tule noter videli ceno. In tule zdaj v bistvu je tako, ne? Ta cena je še kar velika. Tako da, če boste uporabljali en sam javni IP, verjete, ne boste tega, razen če bi bil zelo nek občutljiv servis, ne boste tega tja noter dali. Kaj v bistvu dobimo? Ne? Se pravi, DDoS protection, tale standard, ne, ki ga bi zakupili, vam omogoča to, da v tej ceni, to je 2000,
skoraj 2500 evrov, ne, za recimo Severno Evropo, ne, nam omogoča ščitanje do 100 javnih IP-ev. Če jih ščitimo enega, če jih ščitimo 100, ni razlike v ceni, to je v bistvu fiksen strošek, ki ga plačamo za to, da dobimo ta DDoS protection. Kaj nam v bistvu pa ta DDoS protection prinese, je pa to, ne, tudi not po mojem tudi malo piše to, je pa to, da v bistvu dobite v ozadju Microsoft Machine Learning sistem, oziroma tudi neko v bistvu umetno inteligenco, ki pa spremlja vaš javni IP oziroma promet do vašega javnega IP-ja in se uči glede na to, kaj je za vas veljaven promet. Tist, ki smo rekli, ne, Basic DDoS Protection je v bistvu namenjen samo temu, da res neke zelo glomazne napade preko mreže uspe porezati. Ne bo vam pa recimo primerna, jaz imam, ne vem, recimo jaz primerna, jaz imam tule doma, trenutno imam od te dva eno zelo lepo linijo, ne, imam skor, koliko imam zdaj downloada, imam si 500 megabitov, ne. 500 megabitov downloada in recimo primer, če bi jaz imel zdaj na Azure eno mini virtualko, ne vem, rečemo 2 CPU-ja 4 giga rama, je zelo velika verjetnost, da v bistvu, če bi zgeneriral neko skripto, ki bi mi recimo, pa da je na te virtualke, ne zdaj spletni server gor, je zelo velika verjetnost, da bi recimo s temi 500 megabajti lahko megabiti bi lahko preobremenil tisto virtualko. In to recimo je en tak proces, ki bi se teoretično lahko zgodil zelo namerno ali pa pač zato, kaj en uporabnik na tak način brska po spletni strani. Ne. In v glavnem basic protection vam tega ne bo uspel porezati. Medtem, ko na drugi strani tale standard protection, ne, pa vse, če smo rekli, dela analizo tega, kaj se dejansko dogaja na mreži, na tem mrežnem nivoju pri dostopu do nekega vašega javnega IP-ja in se uči in se potem v bistvu na osnovi tega ta sistem izboljšuje in dejansko reže samo stvari, ki odstopajo pri, od recimo neke normalne komunikacije. Tako da, če bi prišlo recimo do nekoga, ki bi probal, ne vem, recimo narediti, koliko sem rekel jaz, ne, da bi hotel teoretično neko skripto poganjati, pa spraviti en virtualni strežnik, rečemo web server, ne, da bi ga na koleno spravil, bi ga recimo tale standard bi me že v bistvu odrezal ven. Pa itak imate recimo še kakšne distribuirane napade, ki bi recimo, ne vem, se 100 ljudi naenkrat spravilo na en javni IP, spet, ne, ta DDoS protection standard bo to dosti hitrej porezal, kakor pa v bistvu tist basic, kjer bi mogli imeti masivne v bistvu tem network napade. Ne. In za slovenske stranke z mehnimi okolji in tako naprej je tist basic tako, no, kako sem rekel, no, v bistvu lahko kar dosti se teh napadov naredi, ki jih bomo uspešno zaobšli. Standard pa pač, ja, imate neki strošek, ne, ampak če bi imeli recimo dosti teh storitev objavljenih na internet, bi bil potem to recimo tudi potencialno tak zanimiv servis, ki bi nam kar drastično povečal varnost naših resursov. Tako da ja, se pravi, to je en tak zanimiv servis, ki ga lahko dodatno vklopimo. Če ga boste vklopili, je potem v bistvu treba ta DDoS protection imeti, ne, mi recimo ga trenutno nimamo, idemo v bistvu tole odpreti še na enemu page-u, pa gremo recimo pogledati DDoS protection, ne. DDoS protection plan, če bi ga hotel v bistvu narediti, ne, je procedura dosti enostavna. Vse, kar rabite povedati, je ime vašega DDoS-a, povedati morate seveda tako, ko vedno, v kateri subscription ga boste dal, v katero resource grupo boste dal, čist klasika, ne, in pa na koncu poveste še, na katero lokacijo boste ta servis dal. Zdaj, če bi bilo to za test, ne, bi potem recimo jaz tole zdeployal, pa recimo, ne vem, naredil 1, 2, 3 teste, s tem, da nek, tako smo rekli, DDoS protection, ta standard plan, se vam bo učil. In zdaj, če bi jaz to recimo, ne vem, eno uro imel prežgano, v bistvu z tega zelo malo se lahko nauči. Tako da je možno, da recimo, ne vem, primer, če bi pol takrat tudi simuliral nek napad, da ne bi ga v bistvu sistem zaznal kot napad, zato ker sem delal nekaj, kar je še vedno v mejah dopustnega, recimo nekega mrežne komunikacije. Ne. To je recimo tudi ena taka stvar, no. Ne morate ga pogašati, ko enkrat pač zdeployan, je zdeployan, tako kot recimo mreža, ne, ko enkrat zdeployate, ko enkrat to skonfigurirano, pač živi tam gor, dokler se nekdo ne odloči in ne gre to pobrisati. Ok, to je recimo en tak zanimiv servis, ki potencialno pride v poštev, če bi imeli več javnih IP-ev, ki bi jih hotel ščititi. Ni to edini način zaščitanja javnih IP-ev, je pa to v bistvu način, kako se ščiti javne IP-e na tem zelo low level mrežnem nivoju, ne. Ker se gleda, da je ta prav protokol, recimo, ne vem, ve se ta servis, ne, prepozna standarde za določene tipe protokolov in pol, čeprav dokajšno protokol manipulacijo delati, a da bi vam s tem recimo delal napade in tako naprej, zna v bistvu te stvari zelo lepo vam porezati. Ok,
Pol imamo še en zanimiv servis, ki ga v bistvu lahko tudi implementiramo na nivoju virtualne omreže. In sicer je to Azure Firewall. Azure Firewall je napreden v bistvu firewall, ki nam omogoča to, da lahko stvari zelo, zelo lepo filtriramo. Ni to edini način, ko govorimo o filtriranju mrežnega prometa. Smo recimo pri subnetih videli eno zanimivo nastavitev, ki imamo na voljo, pa nismo v bistvu še kaj dosti govorili. Ne. Tule noter smo videli Network Security grupe. Bomo tudi Network Security grupo si pogledali, kako se jo da skonfigurirati in bomo potem lahko tudi recimo primerne tole virtualno mreže, ga bomo lahko dodatno ščitili, ko bomo enkrat to virtualno Network Security grupo naredili. Tako da ja, se pravi Network Security grupa, ne, če samo na hitro pogledamo primerjavo, Network Security grupe so v celoti brezplačne, ampak so take zelo dummy nastavitve, kjer nastavljate, kaj boste v bistvu dovolili oziroma kaj bo blokirano. Privzeto je vse znotraj enega virtualnega omrežja dovoljeno, vse, kar pride pa od nekje od zunaj, je pa blokirano. Podobno, kot recimo si lahko predstavljate firewall, ki ga imate na vaših mašinah, na Windowsih recimo, ne, vse je privzeto dovoljeno outbound, a nič ni dovoljeno inbound in potem se dela različne luknje. Ne. S tem, da znotraj virtualnega subneta, ne, oziroma znotraj virtualnega omrežja, med subneti je mesh povezava privzeto dovoljena, a potem pa se v bistvu te stvari dodatno prilagodi. No, glavnem, smo rekli, če bi delali s tistim brezplačnim, imamo, rečemo temu, omejen nabor funkcionalnosti, ki jih lahko delamo, na drugi strani imamo pa na voljo Azure Firewalls deployati. In če bi šli recimo delati Azure Firewall deployment, je v bistvu tako, da je to servis, dajmo tega tudi pogledati si tam gor na pricingu, ne, da boste imeli občutek, kako vas tole stane, pricing, ne. Je tak zelo zanimiv servis, zato ker podpira določene napredne funkcionalnosti. Recimo primerjena stvar, ki jo podpira, je, da recimo prepozna domene, DNS v bistvu zapisane. In kaj vam v praksi pol to omogoča, ne, da vi recimo lahko naredite pravilo dostop do interneta, dovolim vse, kar gre na microsoft.com, zvezdica recimo, zvezdica.microsoft.com, ali pa dovolim vse recimo do našega podjetja in tako naprej. Ne. V tem, ko če bi uporabljali NSGE, Network Security Grupe, boste pa dejansko imeli pravila, kjer boste noter mogli IP-jem. Obstajajo sicer potem neki logični objekti, ampak zelo, zelo omejeni ste pa tismo. Da, ja. Kaj si prinesel? Samo eno, bomo tule mikrofon malo pomutili. Takole, se upravičujem. Se pravi firewall, ne, kar se firewalla tiče, je tudi podobna zgodba, ko smo jo prej recimo prvi DDoS-u omenjali. Ne boste ga ugašali, podžigali, ne, ampak ko ga boste enkrat zdeployali, bo ta servis v bistvu živel. Ne. In zdaj tule vidimo, tale vas bo prišel približno 1 euro na deployment, na deployment uro. Se pravi, to je v bistvu na eno delovno uro, ker se obračunavajo te urni intervali, kljub temu, da v bistvu je tudi manjši cikl lahko. Ne. V glavnem se pravi, na mesec nas bi prišel Azure Firewall, ki ga bomo zdeployali, ne, nas bi prišel, rečemo tam okrog 720 evrov, ne, gledam to, da imamo 720 ur za 30-dnevni mesec, 24-30. Ne. To potem pa dodatno se plačuje še na firewallu, procesiranje podatkov, zato ker v bistvu je firewall en tak napreden servis, ki spet zna določene zanimive stvari delati pri samem ščitenju, tudi recimo to učenje preko DNS-a in podobne stvari, ne, je potem v bistvu v zadju, je pač neki, so neke recimo compute instance zahtevane, ki pač malo več resursov uporabljajo, ne, in za tega pa se pač tudi vedno plačuje, to se pravi količina procesiranih podatkov. Tako da to je recimo ponovat največje vprašanje, ne, ko priješ do stranke pa jim predlagaš, da bi firewall, Azure Firewall deployal recimo, ne, bojo vprašali, ja, koliko bomo pa plačevali za prenos podatkov, ja, povejte mi, koliko jih ponovat master, ne, koliko vam jih klienti generirajo in danes recimo on-premu tega praktično noben ne beleži. V cloudu recimo boste pa videli, ne, je pa to ena zelo, zelo pomembna zadeva, ker recimo ena stvar, ki nismo omenili, ne, ampak ko vi recimo naredite neko storitev na Azure, recimo primer, ne, ko smo govorili o spletnem strežniku, prej kot primer, ne, imate spletni strežnik, mu date javni IP, tam boste tudi, zaradi tega, ker boste ti spletni strežnik objavili verjetno z javnim IP-jem na internet, ne, boste plačevali procesiranje podatkov in sicer boste plačevali v primeru javnega IP-ja, ne, outbound data transfer. Tako da recimo to je, če bi šli gledati na, dajmo pogledati, če vam tule slučajno najdu, ne, pricing, oziroma lahko gremo kar na kalkulator, ne, da boste videli tole, da kdaj še kalkulator kliknem, ne, pa gremo recimo na virtualno mrežo, dajmo tule recimo eno virtualno mrežo noter dati, ne,
tega le, vem, zakaj imam tukaj Kubernetesa še gor, da imamo tole ven dati. Takole, ne, virtualna mreža in imate potem tukaj na voljo, ne, outbound data transfer in recimo, če bi delal jaz outbound data transfer, ne, koliko bi ga hotel narediti, recimo cross region ali pa znotraj regije, dajmo reči, recimo tukaj en terabajt, kar je teoretično relativno malo, ne, ampak recimo en terabajt, dajmo tole zdaj še v evre dati, takole, ne, recimo en terabajt bi nas prišel za, recimo za Ameriko, ne, in nas bi prišel toliko, dajmo pogledati, če je Evropa ista cena, Europe, kje ga imamo tukaj nekje vmes, dajmo niže, dajmo reči, recimo Severno Evropo, tako ko smo jo primerjali, isto nas prije, ne, se pravi, nas bi prišlo outbound data transfer, ne, nas bi prišel 8 evrov. Inbound data transfer, aha, s tem, da tole je zdaj v bistvu specifično za peering, ni to ta pravi podatek, še en podatek vam mora narediti, tale ni ta pravi, dajmo v bistvu javni IP rabimo gledati, ne, glede na to, da smo javni IP. Ok, ne bomo ga tule najdel, pa ga bomo najdel pa na virtualki, virtualko dodati noter, da bomo ta pravi v bistvu IP, ta pravi podatek najdel, ne, ker tale, ki smo ga zdaj gledali, za mreže, ne, to je v bistvu VNet peering, to je, to ne gre na javni internet, to je preko backbone-a, to se plačuje v bistvu strošek za backbone komunikacijo, tule ga bomo najdel tegale, ne. Bandwidth, ne, za virtualko, recimo tale virtualka bi dodali javni IP, nima veze v bistvu, koliko nas tale virtualka pride, ne, ampak tist, kar nas bo zdaj tule zanimalo, bomo videli, ne. Imamo internet egress, ne, to je ta, kar nas dejansko zanima in bomo rekli za našo Evropo, ne, bom rekel recimo Severno Evropo, ma na Microsoftovo omrežje ali pa na javni internet, ne, in tist, kar nas bo zanimalo, javni internet, en terabajt recimo, ne, boste videli, evo, to pa je zdaj bolj realna cena, tako, ne, en terabajt vas bo prišel 73 evrov za v bistvu direktno streamanje na internet, se pravi, če bi vi hostali spletno stran in date javni IP, in potem recimo uporabniki iz tiste spletne strani dol vlečajo stvari, ali pa itak samo odprejo spletno stran in s tem prenesejo neko količino podatkov, ne, morate oceniti, koliko to recimo za enega uporabnika približno je, pomnožite krat število sej, ki se jih ponovati na mesec generira in boste videli, ne, koliko vas bo takle strošek prišel, ne, in pol se lahko to kar nabere, ne, ker en terabajt je veliko, pa ni veliko, ne, pač odvisno od tega, kakšna spletna stran je, kakšne vsebine se gori in tako naprej. Tako da to je recimo ena taka stvar, ne, pri javnem IP-u, ki v bistvu je pri samem načrtovanju vnaprej ne moreš povejati, ne. Kar pa lahko naredimo, recimo, je pa to, da se pač vklopi monitoring, kjer se te stvari zelo lepo beleži in se potem po enem tednu zelo hitro vidi, ne, kje bomo na koncu meseca, če bo isti vzorec porabe, tako ko je bil recimo ta prvi teden, ne, še naslednje tri tedne. Tako da ja, se pravi, to je tista ena stvar, recimo, ne, ker bomo potem pri virtualkah bomo še malo bolj detaljno pogledali, ko bomo do virtualk prišli. Zdaj smo pa bili zaenkrat pri firewallu, ne, se pravi, če bi delal zdaj jaz deployment firewalla, subscription, resource grupa, tule bom rekel recimo firewall 01, dal ga bom isto v našo Evropo noter, zato je, ker imam pač tam resurse, North Europe, West Europe, North Europe, takole, ne, tam, kjer imate pač mrežo, ker firewall boste ponovat dal tam, kjer se pač generira promet, ne, zaradi tega, da boste imeli s tem seveda najboljše performance pri samem filtriranju in tako naprej. Če data center podpira availability cone, no in če se to še spomnite, to smo se zanič pogovarjali, ne, Azure na določenih lokacijah ima na voljo availability cone, kar so v bistvu trije ali več fizičnih data centrov, ki so med sabo geografsko ločeni. Recimo tule imamo primerne eno cono, zaradi tega, ker imamo v bistvu na eni fizični lokaciji recimo tule dva data centra. Zdaj ni nujno, sta to ravno dva data centra, pač recimo, da sta to, ne, da je to en data center, rečemo ta prvi, ne, pa ko jim zmanjka kapacitet, začnejo graditi ta drugega, pa tako naprej, ne. Če imajo možnost na isti lokaciji graditi dodaten data center, pol doskrat to naredijo, ne, marsikje pa je tako, da ko naredijo v bistvu, ko zakupijo zemljo in tako naprej, ne, in pa zmanjka v bistvu teh lokacij, ne, in pol so prisiljeni iti na neko drugo lokacijo. In ko to naredijo, je s tem v bistvu naredijo v bistvu dve fizični lokaciji, ki sta med sabo ločeni po standardih, se mi zdi, vsaj 50 mil, se pravi, to je koliko enih 70 recimo kilometrov, ne, minimalno, in potem v bistvu lahko na tak način dobimo podporo za tako imenovane cone, ne.
In recimo firewall, ki ga vi deployate, lahko bi jaz zdaj zdeployal tri firewalle, enega bi recimo dal v cono enega, enega v cono dve, enega v cono tri in zdaj pol pač odvisno tega nekako konfiguracije bom delal, odvisno tudi od tega, kje se bojo moje virtualke nahajale, bi potem seveda tudi ustrezno firewall naredil, ne, zato da bi bilo to seveda čim hitreje procesirano na eni strani, na drugi strani pa, da bi imel availability povezan z recimo servisi, ki bi jih ščitil. Ne. Ker recimo primer, če je, ne vem, virtualka v coni 1, bi bilo smiselno, da je firewall tam. Če imam virtualko v coni 3, bi bilo smiselno, da je firewall tam, ne pa da recimo imamo to kriš-kraš narejeno. Cona je v bistvu namenjena temu, da če bi regija padla dol, ne, tu recimo, če pogledamo global infrastructure, sem malo dojdem tega, ne, geografija, ne, če gremo pogledati slikico, če bi tule recimo na tej lokaciji padel en data center dole, na cela recimo tista zgradba, da bi zgorela, ne vem, da je poplavila ali pa kaj podobnega, ne, bo fizično druga lokacija še vedno preživela in kot taka bo potem v bistvu ta recimo regija še vedno na voljo, ne, ker imate cono znotraj regije, ne, cone smo rekli tri ali več fizičnih lokacij in potem to zelo lepo preživine. In tule, če bi šli pogledat, zdaj tudi lahko vidimo, ne, v Evropi je bilo objavljenih oziroma napovedanih kar veliko data centrov, ne. Dobili bomo recimo data center v Italiji, v Španiji, recimo Grčija ga bo dobila, Avstrija ga dobi svojega, Poljska, Švedska recimo ga bo dobila, Danska recimo dobi svoj data center in tako naprej. Zelo, zelo zanimivo, ne. Poleg vseh teh, ki smo jih že prej imeli. Mi pa zaenkrat uporabljamo T2 recimo severno pa zahodno Evropo. Lahko pa v praksi pol tudi, no, kadar boste recimo se s tem kaj ukvarjali, lahko tudi pogledate s kakšnim orodjem, do katerega data centra imate dejansko najboljšo povezljivost. Imate različne, v bistvu različne te speed testerje, kjer se to lahko v bistvu oceni. Če bi recimo bili samo vezani na neke javne IP, recimo je to dosti enostavno narediti. Če imate pa v zadju še neke VPN-e, recimo stojino in podobne stvari, pa je pač malo bolj zakomplicirana zadeva. Tako da ja, se pravi firewall, ne, lahko ga zdeplojamo v eno od con, lahko naredimo to, da v bistvu bo neodvisen od cone in bo pač zdeplojen v regijo in bo nekje v tisti regiji se nahajal. Če pa smo rekli, ne, imamo nek servis, ki je zelo občutljiv na nivoju performance, da morajo biti pač mrežna komunikacija z minimalnimi latencami in tako naprej, bi pa potem pač firewall dal čim bliže našemu servisu. Ne. Tudi to lahko ga damo na obstoječo mrežo, lahko ga damo na novo mrežo. Če ga bomo dali na obstoječo mrežo, bomo recimo izbrali naše omrežje in tule recimo zdaj spet vidimo eno zanimivo zadevo, ne, tudi firewall je kot servis eno tistih servisov, ki rabi za svoje delovanje oziroma za svoj deployment, ne, rabi imeti subnet, ki ima to specifično ime. Se pravi, Azure Firewall subnet bi mogli mi v bistvu pripraviti virtualni subnet na temule virtualnemu omrežju in bi potem lahko recimo tale firewall zdeployali. Pa če v bistvu tole kar zdaj naredimo, a lahko tole skopiram, ne moram, ne. Dajmo iti nazaj, tole bom pustil v bistvu odprto. Lahko gremo tule na portal, ne. Pa dajmo narediti tist subnet. Gremo kar nazaj v našo resource grupo, pa rečemo poslovni zajtrk. In tule bomo najprej v bistvu na našem virtualnem omrežju dodali še malo address space-a. Zato, ker imamo v bistvu ta dva že pokoriščena, tako da bomo uporabili 10.11. 10.11. 1, 10, 11, 2 bom recimo dal, ne. Spravi, idemo tule 10, 2, 0, slash 24, pa bom spet tisto naredil, ne, da bom kar cel ga pokoristil. Čakajmo tule posejvati, lepo. Tam prehiter kaj kliknil, 10, 11, 2, 0, to je ok. Ekola, zdaj gremo pa še na subnet, pa bomo, se pravi, naredili nov subnet, kjer bomo rekli, Azure. 10.11.2, to je itak naslov, ki ga bomo uporabljali, pa recimo bom isto naredil, kakor sem imel prej, ne, IPv6. Ni pa nujno, lahko bi v bistvu tudi brez IP-a naredil, da man naredi če enega brez IP6. Tako da ja, se pravi, tole bi mogli pripraviti, ne, in recimo zdaj tule smo videli, tale interfejs nas to zelo lepo opozori. Če bi pa mi recimo delali to s PowerShellom, je pa, so pa tiste napake včasih tako malo smešne. Tako da recimo, če bo šel slučajno kdo na kakšne Microsoftove izpite,
Ne vem, če ste kaj spremljali, kaj se je zdaj v bistvu spremenilo z novim letom, je bilo cel kup enih sprememb glede teh certifikatov. Pa to, ne. Izpiti pa recimo so se lansko leto drastično spremenili. Praktično v bistvu na vseh izpitih, zdaj, ki jih imate na voljo, razen fundamentals, boste imeli 50% končne ocene, tudi praktičen del. In potem recimo jaz večini tečajnikov priporočam, da delajo preko portala, ker dostkrat tako recimo dobite opozorila glede poimenovanja in podobne stvari, ne, da slučajno pol ne rabite troubleshootati, zakaj vam nek ukaz odleti. V praksi je itak pol tako, da oni recimo to skriptno pregledajo, a ste vi nekaj izdeployali ali ne, prav skonfigurirano ali ne, in jih ne zanima, kako ste vi to naredili. A znate delati s PowerShellom ali s Clijem ali s portalom, pač nima veze, samo da lepo izdeployate. Tako da ja, v glavnem, recimo, mi smo zdaj tole naredili, ne? Dajmo tole, tole posvičati, da ga bo pobral. Ne bo ga pobral. Ja. Azure Firewall Subnet. Vse sem ga naredil, ne? Azure Firewall Subnet, ja. Je, čakaj, dajmo še enkrat tole narediti. Ok. Še enkrat sprožil tale interfejs, ima včasih kakšne take zanimive feature, bi lahko temu rekli, ne? Firewall. Firewall 01, dajmo ga dati v našo Evropo, ne? North Europe, takole, availability zona, recimo, da je ne rabimo, pa bomo popravljali tega obstoječega. Ne? Takole, evo, zdaj nam pa ne zateži več. Takole, to ne, Firewall, zaradi tega, ker v bistvu je namenjen tudi temu, da ščiti dostop do interneta, iz interneta, da vam omogoča preko Firewalla iti varno na internet, rabi za svoje delovanje recimo javni IP. In potem, ker mi recimo tule javnega IP-ja nimamo, ga bomo mogli narediti. In zdaj recimo Firewall je en od teh servisov, ki nujno za svoje delovanje zahteva standard javni IP. Ko uporabimo standard javni IP, potem tudi dobimo v bistvu statičen IP. Pa če gremo zdaj tule spet malo gledati našo dokumentacijo, da bomo te stvari malo v bistvu razčistili, ne? Dajmo pogledati Azure Pricing za Pricing by Product, pa gremo pogledati IP. IP addresses, takole ne, tole ne zanima. In imamo na voljo, se pravi, ali basic, ali pa standard. To so te Azure Resource Manager objekti. Včasih smo imeli na voljo Classic, to je v bistvu samo še za neko legacy podporo. Tudi recimo v večini primerov na Azure portalu, ko boste stvari deployali, teh Classic Deployment modov ne boste več imeli. Tisti, ki mogoče delate z Azure-jem ali pa ste delali leta nazaj z Azure-jem, ste verjetno to celo poznali. Ne? Classic je bil način managementa, ki ga je Microsoft naredil na začetku, kjer smo bili v bistvu tako imenovani service admini. Kdorkoli je bil recimo Azure admin, je imel v bistvu dostop do vsega na Azure-ju, na Azure subscriptionu. Danes pa s tem Azure Resource Managerjem se pa da te stvari delati zelo, zelo granularno in se potem tudi recimo ne samo delegacija, ampak tudi določene druge stvari, napredne stvari recimo se na tem nivoju lahko dela. Tako da tist, kar nas v bistvu recimo zdaj pri javnemu IP-ju zanima, je itak vezano samo na Azure Resource Manager, ki je osnova v bistvu za vse to, kar mi potem preko tega managementa delamo. Tako da ja, v glavnem recimo, če uporabljate Resource Manager, IP-je, javne IP-je, ne, boste plačevali recimo za dinamičen IP, če bi imeli Basic, bi plačevali tole ceno, pa dajmo samo malo, da naredim hiter kalkulacijo, ne vem, koliko je tole, spravi 0,00338, pa damo tole krat 720, ne, tale vas bo recimo prišel enih 2 evra na mesec, 2 evra pa pol, dinamičen IP, ne, če bi pa hotel imeti statičen IP, 0,00304 krat 720, vas bo prišel pa malenkost manj, ne, 2,1 recimo, ne. Na drugi strani, ko imamo pa standardne IP, ne, nas pride pa 0,0043 krat 720, ne, tale nas bi prišel pa recimo ene 3 evre na mesec, za takrat, ko ga v bistvu uporabljamo. IP je tudi en od teh servisov, ki ga ne morete ugasniti. Maste pa zanimivo zadevo, ne, pri temule dinamičnemu IP-ju je pa to, da recimo, če je dinamičen IP vezan na, rečemo, virtualko, virtualko pa lahko ugasnete, vam potem takrat, ko vi to virtualko ugasnete, vas ta portal, Azure portal, vas obvesti, da vi boste virtualko zdaj ugasen, virtualka ima dodeljen dinamičen IP, in se ji bo posledično tale IP, ki ga mi zdaj po tej ceni plačujemo, se ji bo sprostil. In posledično, če je virtualka ugasnena na dinamičnem IP-ju in ne naredimo rezervacije dinamičnega IP-ja v statičnega, tist IP mi zavedno praktično izgubimo. In naslednjič, ko se bo virtualka na novo prižgala, boste potem vi dobili nov IP.
In zdaj, če bi bili vezani, da mora biti nujno en in isti IP vedno, pa itak nimate druge izbire, kot da greste s statičnim IP-em. To pri Basicu lahko zbirate, če greste pa s standardom, boste mogli pa v bistvu imeti statičen IP. Ena stvar, recimo, ki je razlika, da vidim, če tule najdu, tule po moje nam najdu, ne? Dajmo pogledati tule. Limits for networking, tole ne, po moje, da bomo videli. Če bo slučajno pisalo, oziroma ne vem, če bo tule noter pisalo, ki je dost, glede same razlike. No, v glavnem, tist, kar sem hotel reči, je tole, ne. Standard IP, zakaj bi ga v bistvu hotel imeti, ne? Standard IP nam podpira recimo eno zanimivo stvar, tele availability cone. Availability cone vam recimo smo rekli najprej, če bi cona ena padla dol, pa imate vi standard IP, se bo tist IP aktiviral v coni 2, ker podpira to v bistvu, to je ta koncept, ne. Basic IP, ker imate pa, ne glede na to, imate statičen dinamičen, ne, če vam cona odleti, tist IP v bistvu vi izgubite in se bo pol servis v drugi coni potencialno pobral, in bo dobil nov IP. Tako da tist bi bil recimo ena taka ključna odločitev potencialno, ne? A bi hotel imeti basic ali bi hotel imeti standard IP. Včasih je bilo tako, da se to ni dalo spreminjati, zdaj pa lih pred kratkim je prišlo ven, da se bo dalo narediti nadgradnjo iz basica v standard. Da se pa vedno narediti recimo na basicu, nadgradnjo iz dinamičnega v statičen IP. Nazaj pa pol v bistvu ne morete iti več razen, če bi v bistvu pobrisali tist IP. Je pa tako, da v bistvu ko IP delate, recimo, če bi vam pokazal, ne, dajmo iti nazaj na Azure portal, če bi vam recimo pokazal, ne, kako bi izgledal interfejs, ko delam nov IP, ne tako, ko ga imamo tam, ampak če bi dejansko naredil nov IP neodvisno, preden bi delal recimo public IP addresses, ne, preden bi delal deployment resource, je potem v bistvu interfejs nekako takole, ne, se pravi, vi se odločite, a boste imeli IP verzijo 4 naslov, ali boste imeli IP verzijo 6, ali boste imeli oba naslova. Tudi to recimo imate na voljo, ne, za recimo spletne strežnike in tako naprej, bi potencialno lahko oba uporabljali, ali pa tudi recimo, ne, če bi imeli kakšne VPN-e, ne, pa bi hoteli testirati, kako dela IP verzija 6. Recimo tole, ne, v glavnem, ja, IP 4, IP 6 in potem nastavite ta SKU, ne, Scale Unit Size. Lahko basic, lahko standard in potem, če boste uporabili standard, ne, smo rekli, boste avtomatsko dobili statičen IP. Tako da to je v bistvu tist, kar boste nastavili, ne, in recimo zdaj, če boste uporabljali standard IP, pol tule spode še eno zanimivo stvar vidite, ne, da imate podporo, da je lahko zone redundant. Lahko ga pa vežete na eno specifično cono. To bi bil pa spet recimo tist scenarij, ne, rečemo primerne, virtualka. Virtualka ne more se nahajati v več kot eni coni. Virtualka je en tak servis, kjer recimo primer, ne, če bi imeli spletne strežnike, ne, bi izdeployali eno virtualko na eno lokacijo, drugo virtualko na drugo lokacijo, tretjo virtualko na tretjo lokacijo. In pa bi dobila vsaka virtualka, recimo bi dobila teoretično lahko svoj javni IP, zdaj verjetno ne bi tega čistko naredili, ne bi recimo dali po 3 virtualke na vsako lokacijo, jih damo za load balancer in potem load balancerju damo recimo tale statičen IP, ne, in bi ga naredili tako, da je vezan na neko specifično cono. Če pa uporabljamo recimo basic IP-je, pa mi tega nimamo možnost izbirati in potem se teoretično bi lahko zgodilo, da bi bil IP v recimo v enem data centru, naš resurs pa v drugem data centru. In potem za tega imamo nekaj malega latenc, ni sicer to nekaj hude, ni nek hud problem za te, ker so v tej data centri vsem toliko blizu, da vam recimo primer na nivoju storage-a, vam Microsoft zagotavlja sinhrono replikacijo med temi data centri. Za tiste, ki ne poznate sinhrone replikacije, to v bistvu v praksi pomeni to, da ko vi neko spremembo delate in se ta sprememba zgodi na nivoju aplikacije, preden dobi aplikacija podatek nazaj, da je bila ta sprememba zapisana na disk, mora biti ta sprememba zapisana na vseh treh lokacijah, ker recimo storage, ko bomo malo več o njemu govorili, ne, ima vedno minimalno 3 kopije. In lahko so te 3 kopije na eni fizični lokaciji, lahko so pa na 3 fizičnih lokacijah. Lahko je pa celo to na 6 različnih lokacijah. Tako da odvisno pač od tega, kaj želimo. No, v glavnem, virtualka recimo za svoje delovanje, za te, ker pač je kar aktivni servis, ne, za svoje delovanje podpira samo en v bistvu data center, samo eno fizično lokacijo. In posledično recimo, če bi hotel imeti to podporo za redundanco preko teh con, da če ena cona pade dol, da nam servis preživi, recimo tako, ko smo rekli za spletno stran,
bi potem zdeployali več virtualk v vsako cono nekaj in jih potem recimo dali za load balancerje, pa tiste load balancerje kot entry point dali uporabnikom na voljo preko recimo enega zanimivega traffic manager servisa ali pa Azure Door ali pa kaj podobnega. Bomo o teh servisih še tudi več kasneje povedali. Tako da se pravi, tako nekako bi bilo, ne, public IP address, se odločimo, kjer IP bi imel, ne, jaz bi tule recimo zdaj rekel, da bom imel PIP public IP address za recimo firewall, firewall 0.1, ne, in bi seveda, vemo, da bi mogel uporabljati tega, ne. Lahko bi imel recimo basica, bom jaz zdaj basica naredil, pa bom tole rekel recimo na mesto za firewall, bom tole recimo rekel samo pač nek javni IP v severni Evropi, ne, North. Dinamičen IP in nas v bistvu v praksi potem ta IP ne bo nič stal, dokler ga ne bomo uporabljali. Ne. Če bo servis pač ugasnen, bo padla tista, v bistvu, bo tist strošek, ne, ki smo ga premeli, bo padel v bistvu na nulo. Tako da na tak način se pol lahko malo prihrani, ne, potencialno, če bi recimo servise ugašali, ampak ponovati tak pol to ne naredimo. Ne. Ne glede na to, uporabljate statičen ali dinamičen IP, boste v zadnji dobili tale Cloud App Azure.com namespace na voljo, v katerem lahko potem noter v bistvu date neko ime, ki seveda mora biti globalno unikatno, zato ker pač tudi druge stranke tule noter lahko delajo deployment, s tem, da jaz ne bom tole dal, zdaj smo rekli, ne, v Evropo bomo dali North Europe, sem da ga najdem, Europe, tegale, ne, North Europe bomo dali, takole, in imamo potem tale namespace za severno Evropo, ne, in tale očitno je že zaseden. It can contain must letter number value must be character must be letters hyphens ne more reči ima naj taj written še kaj only lowercase okay Europe ale dela ta pa obstaja, ne obstaja, tako da. Zakaj bi recimo tole naredil, ne? To bi, če bi s kakšnimi aliasi se ukvarjali, to bi predvsem recimo pri teh dinamičnih IP-ih bi bilo to zanimivo, ne? Ker potem recimo ne rabite pogledati, ko se virtualka pržge, kjer IP ima virtualka, ampak vi v vašem javnem DNS-u naredite to, da rečete, ok, www, neke, ne? Se bo nahajal na recimo temule Jože, ne slišimo te, na mute si se dal. Pardon, nisem se dal, ne vem, kako je to prišlo. Nekdo me je pomutil. Hvala, Petra. Koliko časa nazaj? Lih pred kratkim ali? 30 sekund, ja. Ok, hvala. Lih o IP-ih sem govoril še vedno. Cool, hvala. Se pravi, javni IP, ne? Sem govoril o temu, da v bistvu, ko ga naredite, ne, če gremo tule zdaj nazaj pogledati, dajmo tole porefreshati. Takole, ne, bi šel pogledati javni IP, bi potem videl, ne, da zato je, ker tule nimam nič vezano na ta resurs, nimam javnega IP-ja in ga posledično ne plačujem. Ne. Recimo med tem, ko sem tule pokazal vam, je isto basic IP, ne, ampak ga plačujem. Zaradi tega, ker v bistvu je, recimo, zdaj to je Kubernetes klaster, ne, ker v bistvu ta klaster nekje v ozadju živi. Lahko bi šli tudi pogledati potem samo konfiguracijo, ne, in smo rekli, lahko ga iz statičnega spremenimo v dinamičnega in potem tale IP bi recimo mi sprostili takrat, ko bi vam servise ugasnil, ne. Drugač pa nam ostane, ne, tako. Pa te, tule recimo nimamo tega DNS-a, ki sem ga jaz prej naredil, ne. Recimo tale, lahko bi tudi sloveč naredil, ne. Tako da to je se pravi, kar se ga javnega IP-ja tiče, seveda to ne bo primerno recimo za naš firewall, tako da bi mogli mi potem v bistvu tule narediti nov IP, da bi lahko ta firewall zdeployal. Recimo bi naredil PIP firewall, pa isto bo odteživ, ne, za imena, oziroma ime samo PIP firewall 0.1, takole, evo ga.
standard in pa statični. In seveda, ko ga bom enkrat zdeployal, ne, bi šel potem lahko tule noter pogledati recimo tele objekte, ne, in bi ga tule dodatno lahko še prilagodil, ne, če bi mu recimo hotel kakšno dodatno nastavitev narediti, recimo alias, če bi mu hotel skonfigurirati, če bi hotel tale idle timeout konfigurirati in tako naprej. Ne bi te stvari lahko spremenil s tem, da seveda, kar se portability a pa firewalla tiče, morate, smo rekli, ne, morate imeti nujno standard IP, statičen, zaradi tega, ker bo v bistvu podpora, s tem v bistvu dobimo podporo za cone. Tudi, če nima data center cone, to v bistvu niti nima veze. Tako da to, in pa potem recimo forced tunneling vam omogoča to, da se lahko potem v bistvu preko tega subneta da direkten dostop do interneta, to bi bilo recimo za firewall, ne, če bi bila to vaša primarna naprava pri vzetu virtualke, ki jih zdeployate, imajo direkten dostop do interneta. Če bi jih pa vi hotel prisiliti, da bojo šle preko firewalla, zato da jim vi nadzirate, dokje lahko grejo in tako naprej, ne, pa lahko recimo tudi vklopite forced tunneling. In pol morate imeti v bistvu še en dodaten subnet. Azure Firewall Management Subnet. In potem v bistvu bi mogli še tega recimo zdaj skonfigurirati. Tega jaz ne bom zdaj tule vklapljal, ne, ampak na tak način bi potem mi lahko prisilili naše virtualke, da morajo nujno iti preko tega le firewalla in potem pač, če bo nekaj dovoljeno, bojo lahko šle, če pa nekaj ne bo dovoljeno, pa ne bojo šle. Jaz zdaj tega ne bom zaključil deploymenta, bom si tole samo shranil, tale template, tako da bomo potem lahko naslednjič, tule nisem tole skonfiguriral, tole bom zdaj zdownloadal, ne za naslednjič, zaradi tega, da v bistvu potem bom imel vse pripravljeno, ko bomo dejansko to hoteli zdeployati. Ker če bom danes ga zdeployal, ne, smo videli, firewall nas bo prišel v enih 700 evrov na mesec, ne, tako da ne bom porabil, da v bistvu mi ne bo zmanjkalo denarja, no, oziroma teh kreditov, ki jih imam na voljo. No. Tako da si bom tole shranil in bomo potem v bistvu tule naprej lahko naslednjič nadaljevali. Ne. Tako da ja, se pravi, to je firewall, tole bomo pustili zdaj. In gremo tule nazaj, takole, ne, in bom potem naslednjič, ko ga bom deployal, bom v bistvu tale template zdaj šel lepo zdeployati. Ok, preden zaključimo, kakšno vprašanje še? Nekaj je bilo, sem malo da vidim. Mute, ja, prej se je zgodilo. Hvala, ja, za komentar, nisem pozval, sem si na komentarje dati, da bi videl. Kakšno vprašanje, preden zaključimo za danes? Kar se firewalla tiče, mogoče še ena stvar. Da bi vam pokazal, ne, oziroma vam lahko pokažem, ne, če greste gledati na marketplace, boste videli, da ta firewall, ki ga imamo mi, recimo, ki smo si ga zdaj pogledali od Microsofta, Azure Firewall, je samo en od firewall servisov, ki ga vi lahko na Azure izdeployate. Vi imate tule gor tudi cel kup enih partnerskih rešitev, kjer imate recimo možnost ali bring your own licensing, ali imate tudi kakšne recimo free plane na voljo, ali pa se plačuje po pač nekih deployment urah. Tisti, ki imajo integracijo z Microsoft billingom narejeno, jih lahko plačujete potem preko istega invoice-a, tisti, ki pa tega nimajo, morate pa potem recimo tale bring your own license scenarij imeti. Tako da tega obstaja cel kup, ne, imate recimo Cisco-te in tako naprej. Ena zanimiva stvar je tudi to, da recimo pri Cisco-tu ali pa pri kakšnih drugih ponudnikih, ne, če imate danes to policencirano v on-premu, je potencialno možno, da imate v tisti licenci noter tudi kakšno hibridno licenco oziroma licenco za cloud in pole lahko aktivirate ta isti servis z recimo istimi kapacitetami ali pa z nekimi omejenimi kapacitetami, ki jih recimo v primeru vam premo ne izkoriščate, lahko potem to aktivirate v oblaku gor. Tako da ja, Azure Firewall zanimiva zadeva, ne? S tem, da Azure Firewall ena stvar, ki je v bistvu pri samemu deploymentu po pr managementu Microsoft jo naredil, ne? Na začetku je bilo tako, da ste imeli samo firewall kot samostojen objekt. Zdaj je pa v bistvu že tako, ne, sem malo, da ga najdem tule noter, ne, zdaj je pa v bistvu tako, da boste lahko delali management firewalla preko firewall politik, kjer boste imeli vi recimo primer, ne vem, 3, 4, 5 različnih lokacij, tam lahko imate zdeployanih 10, 15, 20, ne vem, različnih firewallov ali pa še več, ne, in boste potem lahko preko firewall politik menedžirali te stvari neodvisno od lokacije in boste v bistvu na drugačen način te stvari menedžirali. Ne tako, da boste vsako napravo posebej menedžirali, ampak boste s temi policy v bistvu te stvari na nivoju podjetja spreminjali. Tako da to je recimo tudi en tak zanimiv koncept, ki si ga bomo še pogledali. Je pa tako, ko sem rekel, no, če pač funkcionalno stvari vam niso ok, če licenčno že imate stvari pokrite z enim drugim providerem in tako naprej, ne,
je možnost, da potem te stvari tudi integrirate na nivoju Azure-ja in pol je čisto odvisno, recimo, na primer, če bi šel, rečemo, tega Sophos deployat, ne, oni imajo svoje template in boste potem tam noter v tistem templateu ponovati tudi videli, ne, vam bo recimo pisalo, ne, glede na sizing, koliko vas bo stalo, ne, tule zdaj ne vidimo, ampak recimo, če bi šel tole deployat, ne, doskrat je pol tako, da imate iste nastavitve, recimo, iste nastavitve, da imate iste omejitve, ne, da vam recimo naredi virtualno omrežje ali pa virtualni subnet, ne, neko specifičen subnet, vas pač od vas te stvari zahteva. Čakaj, da vidim recimo ravno tega, ki ga imam zdaj tule odprtega, North Europe. Če gremo tule pogledati, če mi bo zaznal moja mreža, ne, mi jo zazna, pa da vidimo, če mi bo subnet pobral. To je potem čisto odvisno od ponudnika do ponudnika, no, zdaj itak tlele, recimo sem si Sophos izbral, ne, ima bo to, a ga bo, a ga ne bo, ne bo ga. Vedemo nazaj, create firewall. Ne, ni ga hotel. Bomo se malo prehiter kliknu, da moji čenke tule gor kliken tole. Europe, North Europe, tole sem hotel, ne, pa instance, dajmo tule še enkrat pogledati. Lokacija. Ne vem, zakaj mu zdaj teži. V glavnem, ja, pač oni imajo recimo, imate zahtevo, ne, imate LAN subnet, imate WAN subnet in dost providerjev ima pol tudi to recimo zahtevo, da morate ta imena že vnaprej pripraviti ali pa da morajo imeti neka specifična imena, da se potem te stvari skupaj poveže. Tako da to je čisto odvisno, no, in pol je treba te stvari pogledati v dokumentaciji njihovi, kaj v bistvu je na voljo in tako naprej. Ne. Isto tudi recimo te licenčne stvari in tako naprej. Ok, kakšno vprašanje glede firewalla? Ni še to vse, kar imamo, tako kot smo omenili, bomo si še stvari dodatno pogledali. To je recimo plačljiv produkt, ne, bomo si pogledali en basic produkt v naslednjih, v neki, pač v eni od naslednjih sej, ne, kjer bomo tiste network security grupe si še tudi pogledali. Da boste videli tudi za občutek, ne, da boste videli konfiguracijo, kaj se da narediti na firewallu, pa na drugi strani, ne, kaj se da narediti na network security, na network security grupi. Tako da to po mojem kar naslednji že. Ok, ni nobenega vprašanja. Če ni, potem najlepša hvala za danes in se vidimo naslednjič, oziroma, ja, vidimo, slišimo, kakorkoli že bo, ne. Lepo se imejte, najlepša hvala. Jože, tudi tebi hvala in seveda vsem udeležencem iskrena hvala. Čuvajte se in ostanite zdravi, pa nas slej, ko pride, se vidimo tudi v živo. Lep pozdrav. Hvala. Dio. Dio.